Praznovanje 22. občinskega praznika občine Moravske Toplice so pripravili v Motvarjevci, kjer so pred osrednjo slovesnostjo položili temeljni kamen za izgradnjo garderob športnega društva Motvarjevci. Slavnostno sejo v počastitev jubileja je vodil Dušan Grof, podžupan občine Moravske Toplice, po njej pa so bile posameznikom in organizacijam podeljene zahvale, nagrade in priznanja. Veliko zahvalno listino občine Moravske Toplice je prejel Branko Recek za dolgoletno delo na področju športne organiziranosti in uveljavljanja športa v deželi ob Muri. Nagrado je prejela Karitas župnije Bogojina, priznanje pa Bojan Šušlek iz Pordašincev. Zuši Vogrinec, predsednica sveta Madžarske narodne skupnosti v Sloveniji, je v svojem nagovoru poudarila pomen sožitja in sobivanja ljudi dveh narodov, ki živita na tukajšnjem narodnostno mešanem območju. Prepletanje tradicij in kultur, kar daje barvitost in vrednoto občini Moravske Toplice. Slavnostni govornik na prireditvi Alojz Kovšca, predsednik Državnega sveta Republike Slovenije, je v govoru izpostavil naravno bogatstvo, ki je v termalnih vrelcih, in tudi to, da je ljudi teh krajev narava pogostila z najboljšim, kar premore, delovno vnemo, gostoljubnostjo in prijaznostjo. Podatek, da v občini 6400 prebivalci deluje prek 70 najrazličnejših društev, priča, da tukaj živite v duhu in srcu bogati ljudje. Društveno življenje poteka v veliki večini na prostovoljni bazi, a daje človeku velikokrat bistveno večje zadovoljstvo, kot mu ga da plačano delo. Več kot je zanesenjakov na področju kulture, umetnosti, športa in gasilstva, bolj je neka skupnost bogata v smislu zadovoljstva, ki ga s seboj prinaša druženje pri skupnih aktivnostih. Ob tem skupnost razvija občutek za solidarnost, medsebojno pomoč in spoštljiv odnos do vsakega posameznika. Vaša občina je nekaj posebnega tudi zato, ker je tukaj dom pripadnikov madžarske narodnostne manjšine. Manjšine so pomemben povezovalni element med narodoma in spodbuda čezmejnemu projektnemu sodelovanju, katerega rezultate vidimo tudi tukaj v Motvarjevcih. Obenem pa ne pozabljate na naše rojake, porabske Slovence na Madžarskem in jim pomagate pri povezovanju z nami, z matičnim narodom. Današnji praznik je priložnost za zahvalo najzaslužnejšim občanom za njihov prispevek k razvoju občine in boljšemu življenju vas vseh. V teh dneh praznuje občina Moravske Toplice in tudi vsi vi, njeni občani. Zato naj bodo praznični dnevi predvsem čas za veselje in za radost. Čestitke županu, občinski upravi, javnim zavodom in vsem inštitucijam, ki skrbite, da je občina uspešna, živahna, polna energije in turistično razgibana, prijazna domačinom in obiskovalcem. Vsem želim lepo praznično doživetje in uspešno nadaljnje delo. Zbrane sta tudi nagovorila Alojz Glavač, župan občine Moravske Toplice, in Iztok Fartek, župan občine Šalovci in predsednik Sveta Pomurske razvojne regije. Ob tej priložnosti je Alojz Glavač, župan občine Moravske Toplice, povedal. Motvarjevci so najbolj severovzhodni kraj naše občine. Odločili smo zaradi tega, ker je na nek način tukaj začetek neke gradnje, investicije v športno infrastrukturo, torej položili smo temeljni kamen za gradnjo garderob ob športnem igrišču. Smo pa leto že prenovili dvorano Vaško-gasilskega doma v Motvarjevcih in pa seveda tudi za jeseni uredili okolico Čebelarskega muzeja Alvarijam, ki je bil sofinanciran tudi z sredstvi madžarske države in pa občine. Zakaj seveda te praznike nekako selimo po občini? Ravno zaradi tega, ki smo zelo veliki in ne je bilo prav, da smo vedno samo v enem kraju ali pa v centru. Želimo tudi s tem prikazati, da so vsi skupaj del te naše skupne domovine ožje, torej lokalne skupnosti, in ker domačini tudi pripravljajo vse to glede proslav in scenarija, je to nekako tudi proslava, ki je krajevno obarvana, seveda pa na nek način potem tudi nekaj ob tem zaslužijo.
Mi pa smo tudi radi, ker na nek način to selimo in s tem vsi skupaj spoznavajo in naši gosti in mi sami še bolje to našo občino in pa ljudi. Dejstvo je, da je občina zaradi ljudi in prav je, da so seveda tudi praznike zaradi ljudi. Drugi dom slovenskega parlamenta, državni svet, v bistvu najvišji predstavnik lokalnih interesov, dokler ali pa ko še nimamo pokrajin, noter je 22 predstavnikov državnih svetnikov, torej lokalnih interesov in 40 in ravno zakonodajne veto oziroma ustavitev zakonskega postopka v neki proceduri pomeni, da državni svet predstavlja nek, kako bi rekel, atribut lokalnih skupnosti, teh je pa 212, posebej so tu pomembne manjše, ne mestne, ker se tiste same poskrbijo za svoj vpliv, da se sliši njihov glas in seveda podeželje, mi smo take, tudi nas zastopa državni svet z sedanjim predsednikom, tako kot tudi z prejšnjim predsednikom smo se pa tudi osebno dobro razumeli, tako da sem vesel, da je sprejel moje povabilo in nas prišel počastiti tudi svojim obiskom. 7. septembra 1962 je Švedski inštitut v Umeji na Švedskem potrdil zdravilne učinke črne moravske vode, ki je seveda pljusnila nekaj časa prej na površje in seveda ta voda še danes pljuska, če rečem figurativno, vse okrog nas. To je seveda tudi spremenilo marsikatero podobo našega kraja in pa seveda pomeni tudi začetek turizma. Želimo si seveda, da bi to v narekovajih pljuskalo v vse kraje, širše tudi od naše občine, vendar bomo to še kar dolgo časa delali, ker veste, da je turizem potrebno razvijati dolgo leta. Želimo si tudi, da bi ga čutil vsak naš prebivalec z naše občine. Torej, praznik je predvsem zaradi tega, ker je ime kraja in pa ime občine Moravske Toplice in nekako s tem nismo ločevali po neki verski ali nacionalni ali katerikoli drugi značilnosti občine, ampak neki zelo pomembni gospodarski panogi. Kar nekaj investicij bomo še začeli, veste, da so gradbenike zelo na trnih, ker so polni dela in zaradi tega je tudi nekaj razpisov steklo ponovljenih, tako da bomo začeli graditi dve cesti tule v bližini, eno v Čekečki vasi in pa potem v Berkovcih, začetek gradnje parkirišča v Sebeborcih, prva faza ob pokopališču in seveda nekatere investicije pa bomo zaključevali, tako kot recimo most v Vučji Gomeli, potem pločnik ulica in pa javna razsvetljava in pa prevezava komunalnih vodov v Martjanci v dolžini 470 metrov, in še je kaj takega. Na slovesnosti o praznovanju občinskega praznika so podelili tudi pohvale z vrednostnim bonom 4 zlatim maturantom. Razglasili in podelili priznanja pa najbolj urejenim naseljem v občini, ki je potekalo v okviru tekmovanja Moja dežela, lepa in gostoljubna. Med manjšimi kraji sta najlepše urejeni naselji Ratkovci in Kančevci. Med srednje velikimi kraji so najbolj urejeni Lokačevci ter med večjimi kraji Filovci. Slovesnost o praznovanju 22. občinskega praznika občine Moravske Toplice so z nastopi požlahnili folklorna skupina KUT Jožef Atila, Motvarjevci, otroška pevska zbora dvojezične osnovne šole Prosenjakovci in grlice osnovne šole Fokovci.